Takole, danes imamo malo drugačno zadevo, tukaj v žaru se nekaj pripravlja. Jaz pa čakam, da se mi spodaj pridruži Primož v pralnici, kjer bova danes pogledala, kaj so nama poslali iz operiauto.si in pa Gion Slovenija. In jaz se res že veselim, ker ko mi čakam, da vidim, kakšne so te novosti, pa da jih uporabiva in operava Primož v avto. Sem slišal, da ti je poštar nekaj pripeljal, tako da sem ti v bistvu jaz tudi nekaj pripeljal. Ja, vidim, en zelo mazan avto, ampak lih prav. Zato, ker tako, kar sem že prej omenil, iz Odpere avto in Gion Slovenija so nama poslali Gion The Experience Set, se pravi set takih majhnih testerčkov, sicer majhnih, tudi po tem avto, po tem pranju jih bo še ostal, ampak vsi njihovi najnovejši produkti v malih flaškah, ki so na voljo tudi na operiauto.si, tam si lahko tale set kupite in sprobate vse novosti od Giona, in dejansko ugotovite, kaj vam ustreza, kako zadeve delujejo in točno to bo danes tudi midva sprobala. Tle, na hiter, če pogledamo, se pravi, za gume namazati, mrčes, različni šamponi, quick detailer, wet coat celo, evo, s tem bova malo zaščite dodala, pa seveda njihov najnovejši vosek, ki je pa je ful dober za uporabo, pa quick view, to je pa za zaščito za stekla, da tudi v dežju voda lepo odteka, pa praktično ne rabiš brisavcev. Čeprav se malo primankuje, ampak... Ja, dežja trenutno ni, ampak ne bomo se pritožvali, super je, prav da je poletje. Tle ima pa potem še njihov najnovejšo krtačo za gume in pa dva različne velikosti aplikatorja za premazo pneumatike. Zdaj pa, brez veze, da blablava naprej, gor se žar že pridno... Žari. Diši, dobro, ja. In jaz mislim, da se mora mi da kar lotiti, da bo na konci zaslužila še tisto malco. Pa mislim, da sva, oziroma vsaj ti vin, da si vsaj polovica teh že probal. Ja, ja. Če ne, že kaj več. Sigurno. Tudi tlele imamo še malo večje pakiranje, ki jih imam jaz tamle v garaži. Pa sigurno je še kakšen tam zadi. Pa še ena stvar, kakor vidite, imamo ene lušne majce. Take ful hude, ampak temu se posvetimo mečken kasnej. Zdaj pa akcija. In tako, kot vsak ta pravi začetek pranja, se bomo najprej lotili platišč, pa gum, tako da najprej jih sperem, pa pogledamo, kaj od Giona lahko uporabimo tukaj za čiščenje. Najprej imamo tukaj dve stvari. Tire cleaner, to se pravi za čiščenje gum, ker rata je take rumene pa mastne od vseh teh premazov, pa od zavornega prahu. In pa seveda iron wheel cleaner, to je pa tista zadeva, ki malo smrdi, ampak tako da lepo vijolično barva platišča, ki so umazana od zavornega prahu. Tako da, dajmo najprej sprobati. Najprej bomo očistili gumo. Ja, pa seveda, da ne pozabim, tukaj le noter imam tale njihov čopič oziroma krtačo za pneumatike. S tem jih pol fajn zdrgnemo, se bo malo spenal in lepo spucal. Pa tole imam pa že kar nekaj časa doma od Giona, takole krtačo, ki gre noter med platišča, da tudi tale del vse zajamemo in lepo spucamo platišča, tako ka se zagre. Je očiščen, sicer sem s Primožem lansko leto na ta platišča nanesla tudi keramično zaščito, tako da se vedno lepo očistijo. Zdaj bova pa s temle wet coatom samo še malo povečala hidrofobnost in pa podaljšala zaščito. Najprej samo takole napršite gor en tak tanek sloj, potem pa takoj vzamete nazaj tale visokotlačni čistilec in evo. Evo, pa da navt rekel, da Primož ne puca svojega avta, zdaj pa še on na vrsti za ostale tri feltne. Evo, z Andražem sem spucala vsa štiri platišča, obnovila sva zaščita, tako da jih bo tudi naprej lažje pucat. Zdaj pa naprej. Zdaj pa se bova lotila celotnega avta. Prva stvar seveda spiranje in to temeljito, tako da odstranimo ves ta prah in lahko umazanijo.
Zdaj v tem paletnem cajtu ful prav pride tudi čistilo oziroma odstranjevalce za insekte, ka pač naspredna maska pa našipa se tu sem prlima. Tole jih res preprosto samo poje, par minut počakate in samo sperete in je spredaj čist brez tih žužkov. Zdaj pa sledi moje praktično najljubše opravilo. To je pa čiščenje teh legumic in obrob okrog stekel pa spredaj plastične maske. In zato imamo tukaj tale APC, to je pa večnamenski razmaščevalec in samo takole malo našpricate in s čopičem veselo sledite tem legumicam. Zdaj, Primožu avto vem, da je malo bolj čist, ampak če imate pa kakšen tak svetlo barvo, pa da so te legumice mečkan umazane, pa se pa lepo vidi takole rjava pena. Ampak mislim, da je tukaj ne bo. Pa dokler tega ne probaš, pač ne moraš veriti. Po pa, ko vidiš rezultat, je pa res nekaj nepozabenega. Zdaj, če ne drugi, sem jaz skoraj siguren, da se bo pena tukaj malo barvala, zato ker tukaj pa brisavci odrivajo to umazanijo iz šipe. In evo, mečkem pa je črna, če boš čisto bliz pokazal. Ja, pa za vse tiste, ki imate tudi kakšen športen izpuh ali pa takole vidne nastavke, tudi tole se da lepo spucati, takole, da gre malo tale smog stran. Naslednja stvar je pa predpranje in sicer s tole peno, ampak danes midva tega ne bova uporabila zato, ker bova potem nanašala še zaščito na avto. Zato pa prav pride tale Restart Wash šampon, ki v bistvu odstranjuje kontaminacijo, tele zavorne delce, vodni kamen in podobne stvari, tako da tole gre ene par kapljic v penilec, potem pa še v vedro. Takole, lepo ravni gibi in pa pogosto je treba tudi pomočiti nazaj v vedro, pa seveda obvezno z dvemi vedri, zato da se tudi vsa umazanija prej spere v tistem, kjer ni šampona. Ej, Andraš, je fajn, kaj malo manj avto. Ja, moram priznati, da mi kar paše. Pisma je, Primož, se bo še barvo znucal. Zdaj pa mojega pripeljem. Se ta je tvoj, ampak za vse ostale, ki to sprašujete, ne morete. Sami si lepo operte avto s produkti iz operiavto.si, pa tole majčko si lahko tudi naročite pri nama. In zdaj prije spet v akciji Iron Remover za odstranjevanje zračne rje in akcija. Evo, avto je opran, zdaj pa samo še sledi sušenje, potem se pa lotimo še zaščite. Tako da Primož, gasa. Avto je posušen, zdaj pa je čas, da sprobava še tale nov Gionov vosek in k
ki je v bistvu prav tak candle odorant zgleda, tako le ga malo zavrtiš. Pa ful diši. Pa pride lepo ven, pa še en tak fin aplikator so dal zraven, ti boš imel pa tega starega mojega, ampak evo, takole dvakrat, trikrat potegneš, še ti in se lotimo. Pa seveda je treba lepo mazati enakomerno, pa čim bolj tanki sloji, ne tako kot pašteto, kot bi rekel Matej, zato da je tudi odstranjevanje potem veliko lažje. Evo, Primož, tamle zaključuje še zadnji del avta. Jaz moram reči, da tale vosek je izredno fajn za delati, zelo lahko se upravlja z njim, zelo hitro se maže, pa tudi brisanje, kakor sem ga že sprobal na svojem avtu, je vrhunsko. Tako da ena velika pohvala tukaj Gionu. Bomo pa videli, kakšna je obstojnost čez čas, pa pol na kakšen story objavlja, koliko cajta je tole držal. Medtem, ko se vosek suši, lahko ta cajt namažemo še gume. Da bi bila lih malo bolj take sijoče, oziroma da je malo take znucene gume. Tale mali aplikator pride zelo prav pri takih avtih, ki imajo malo manjši presek na gumah, tako da pol ne opackate tudi platišča, ki ste ga lih kar očistili. Zdaj pa je čas, da najavim še nagradno igro in sicer od vseh teh stvari s Primožem podarjava ene dva kompleta. Prvi komplet je dvojni tale aplikator za mazanje gum. Se pravi to, kar zdaj le Primož dela, in pa Tire Express premaz za gume, tako da se bojo lepo posvetle, pa zraven bile še zaščitene. Kar morate narediti je to, da šerate tale link, tale video na vaš Facebook profil in sodelujete v žrebu. Vosek se je pa sušil, zdaj pa cajt, da sem še zbrišemo in pa je to zaključeno. Jaz imam pa tukaj še Gion Quick View, to je pa v bistvu zaščita za stekla, Primož ima tudi tukaj panoramsko streho, tako da bom vse tole premazal s tem in ko se bo važil po dežju, bo kapljice kar same švigale takole naprej in praktično nad 50 km na uro sploh ne bo rabil brisavcev. Medtem, ko Primož pridno briše, bom pa jaz s temle Quick Detailerjem hitro šel še enkrat čez ves lak, tako da se bo vosek tudi lepše zacelil. Pa še ena taka mini zaščita na hitrca čez. Takole pa obrnemo krpo, pa še enkrat suho. In se tako lepo posvet, da kar ne moreš verjeti. Ibica je fertik in zdaj nam vrši druga nagradna igra, sicer zdaj bo mi dva se stavlja in tak mini paket iz Gion izdelki. Tako, tak paket presenečenja. Tile lušne flaške bo nametala skupaj in en jih bo dobil. Kako pa sodeluje? Še rad morate link. Tako, spet link do tega videa. Zdaj pa še ena stvar. Danes, z današnjim videom, grejo prodaje tudi tele fajn majčke v sodelovanju z Operi Auto, pa z enim Homec, pa seveda nama, cestni dirkač. In zelo vesela bova, če si kakšno prvošte tudi vi, spodaj v komentarjih oziroma v opisu videa bo tudi povezava do spletne trgovine. In na voljo so tri različne. En je tak, malo bolj idrski. Drugi je, se pravi, taka tista tipična, ki vas zmer sosed vpraša, ki perete avto, kdaj lahko svojega pripele, pa še tale tretja, se bo lepš kot nov. Tako da tista, ki vam je najbolj všeč, ali pa mogoče komu zadarilo, ki res rad glanca svoj avto. Ali pa ki namara. Ali pa ki namara glancati svojega avto, tako. Tako da, nič, to je to. Še enkrat hvala operiauto.si in pa Gion Slovenija, da sva lahko sprobala te njihove produkte. Zdaj, kar sva porabila, bo verjetno šla spet kupiti v večjih količinah in to je to, se vidimo v naslednjem vlogu. V naslednjem vlogu je pa na vrsti moja Octavia, ampak je pa ne bova prala sama, gre pa na en malo bolj tak orang tretma. Malo bolj mojsterske roke. Tako. No, pa skor sva še pozabila pokazati, kaj se je prej v žaru delalo. Tole bo pa en lušten pult pork. O, a kako lepo narazen gre tole. Noro. Ves ta čas, ko sva midva dole lepo prala avto. Zdaj tale mesek lepo peku, zdaj ga pa sam še takole malo razceframo in to bo taka dobra pojedina.